Pozdravljeni, dragi gledalci. Danes bomo govorili o zgodovini Slovenije. Ko je leta 769 umrl Hotimir, se je za Karantance začelo zelo težko obdobje. Prišel je knez Tasilo III. Z bavarsko vojsko, spremljala pa sta ga še Virgil in Modest s svojimi misionarskimi tovariši. Bavarci so nas premagali tako v boju kot v pitju, Virgil in Modest pa še na verskem področju. Čeprav smo v triletni vojni izgubili skoraj vse, smo ohranili vsaj notranjo samostojnost. Leta 1819 je prišel Ludovit Posavski in takrat so Slovenci spet povzročili nemire v Dravski pokrajini. Zbrali smo karniolce, karantance in druge ter jih popeljali v upor proti frankovskim feudalcem. Franki so sicer imeli res veliko več konjev in zelo dobro opremo, mi pa smo imeli trdo glavo, veliko vnemo. Ludovita so ubili, karantanci pa smo dokončno izgubili notranjo samostojnost. Leta 1840 je pri Bindu bil fevd, ki ga je moral upravljati. In tako je začutil potrebo po ustanovitvi svoje države. Karantanci so se tokrat spopadli z Madžari in smo gladko izgubili. Čez 200 let pa so nas Karolingi zelo pametno razdelili na Koroško, Kranjsko, Štajersko, Goriško in pa Istro. Ampak še preden bi Virgil in Metod še zadnjič rekla amen, je od Karantanije ostal samo še knežji kamen. Leta 1478 so se začeli upirati kmetje in takrat so vsi slutili, da bo spet hudo. Ampak še preden bi kmetje prišli do grajskega zidu, so jih Turki pobili. Zgodovina nas Slovence nič ne uči, kar se je še enkrat potrdilo z Matijem Gubcem, ki so ga 100 let po prejšnjem uporu razčetverili sredi Zagreba. Ko je leta 1550 išel katekizem, ki je bil prva slovenska tiskana knjiga skupaj z abecednikom, so Slovenci znova začutili optimizem. Če ne bomo imeli ozemlja, bomo imeli vsaj kulturo. Jurij Dalmatin je celo prevedel svetopismo. A še preden bi slovenščina se zares uveljavila, je Tomaž Hren zbral vse knjige in jih sežgal na grmadi. Ko je leta 1848 Majer pisal cesarju, je slovenski narod služil že ideje o malo večji samostojnosti. Ampak ideje o združeni Sloveniji so bile hitro zatrte. Imeli smo tabore in čitalnice, ampak zelo majhne. In največ, kar smo lahko dosegli z znanjem slovenskega jezika in za slovensko šolo, je bila služba konjskega hlapca pri debelem Avstricu. Leta 1914 je Gavrilo Princip streljal na cesarico in na njenega soproga. Slovenci smo se zelo razveselili te bosanske nezgode, ampak kaj kmalu so nas poslali v soške jarke. 23 let po koncu prve vojne se je že začela druga vojna in takrat se Slovenci nismo borili v eni vojski, ampak smo se razdelili kar v dve vojski, med domobrance in partizane. In takrat se je prvič zgodilo, da smo se Slovenci razdelili na leve in na desne. Ampak kljub temu, da smo še vseeno skoraj sami strli okupacijo, so nas brez opozorila vključili v Jugoslovansko federacijo. Leta 1991 smo postali suvereni in po več stoletjih porazov smo še vedno kleni. Madžari, Italijani, Hrvati in Avstrijci nas pustijo pri miru in zato je zdaj Slovenec svoboden v združeni Evropi. Upam, da vam je bil današnji komentarec všeč. Če vam je bil všeč, pritisnite like in se naročite. Hvala in lep dan.